Lepo pozdravljeni na programskem sklopu Slovenske filantropije z naslovom Mentorstvo kot podpora pri vključevanju otrok priseljencev. Moje ime je Marina Uzelac in na Slovenski filantropiji že 15 let delam na področju zaščite mladoletnih migrantov. Lepo pozdravljam ostale sodelujoče na programskem sklopu, ki so Kaja Kadunec in Fares Mikavi, ki sta prostovoljka in mladostnik, ki sta vključena v projekt MIN, ki ga bom uvodoma predstavila. Z nami sta tudi Sonja Golej Ašan iz Urada Vlade Republike Slovenije za oskrbo in integracijo migrantov in doktorica Anica Mikuš Kos, ki smo jo že uvodoma poslušali. Tako da za začetek bi vam pokazala svojo predstavitev, ki mi bo olajšala, da na hitrico pogledamo projekt, ki vam ga želim predstaviti. In sicer gre za projekt Slovenske filantropije, ki se počasi izteka. Trajal je 2 leti, sofinancirata ga Evropska unija, Sklada za azil, migracije in vključevanje ter Ministrstvo za javno upravo. Ime projekta je MINT oziroma Mentorstvo za integracijo otrok migrantov. Namen projekta je predvsem podpora pri integraciji priseljenskih otrok in ozaveščanje lokalne skupnosti. So pa v projektu sodelovale tudi 4 organizacije iz drugih evropskih držav. Za aktivnosti projekta so bile fokusirane na mentorski program, na tečaj slovenskega jezika ter na zagovorništvo in ozaveščanje lokalne skupnosti. Kar se mi zdi pomembno povedati pri mentorskem programu je, da je bil na začetku projekta pripravljen priročnik za vzpostavitev in izvajanje mentorskega programa. Meni osebno se zdi ta priročnik odlično orodje za organizacije in inštitucije, ki želijo vpeljevati mentorstvo. Tu bi želela poudariti, da termin mentorstvo uporabljam v smislu mentorjev prostovoljcev, torej ne gre za mentorje, ki se uporabljajo, za besedo mentor in mentorice, ki se uporabljajo v drugih kontekstih. In zakaj se mi zdi pomembno uporaba tega priročnika? Zaradi tega, ker je tako kot nas lahko tudi druge inštitucije in organizacije vodi skozi posamezne faze in pri tem pač pomaga. Torej, tudi pri nas je celoten proces potekal tako, da smo se najprej povezali z družinami in otroki priseljenci. Istočasno smo pridobivali in usposabljali prostovoljke in prostovoljce, bodoče mentorice in mentorje. Fokus tega projekta je pa na vrstniškem mentorstvu, o čemer smo danes že govorili, da je izjemnega pomena. Torej, nekako smo se osredotočili na to, da naj bi bile mentorice in mentorji stari do 25. leta. Potem je sledilo oblikovanje mentorskih parov, to je tudi kar nekaj nasvetov v samem priročniku, in potem je začela teči podpora pri integraciji otrokom priseljencem preko individualnih in skupinskih srečanj, ki so jih izvajali mentorji in mentorice. Seveda je zelo pomembno tudi spremljanje odnosa in nudenje intenzivne podpore strani zaposlenih preko rednih mentorskih srečanj in pogovorov z otroki in starši, in potem seveda na koncu tudi zelo pomembna faza evalvacija, v kateri se tudi mi zdaj trenutno nahajamo. Torej, izvedli smo 2 cikla, torej z otroki v Mariboru in v Ljubljani. Otroci v Mariboru so bili vključeni lansko leto, cikel je trajal 9 mesecev, v Ljubljani 11 mesecev, ker je zaradi epidemije projekt podaljšan. 17 in 20 mentorskih parov. Otroci so oziroma prihajajo iz držav, ki so navedene. Leta so bila pa oziroma so od 7. leta do 18 let. Mentori so bili pa večinoma in mentorice študentke, nekaj je bilo pa tudi dijakinj. Torej, kar se tiče samih individualnih srečanj, je bila to stvar posameznega mentorskega para, torej pobuda je bila na začetku absolutno na strani mentoric oziroma mentorjev, da spodbudijo otroka k razmišljanju, kaj se želi početi in kakšno pomoč potrebuje. Kar je pač pomembno, da ta individualna srečanja potekajo redno,
torej povprečju 2-4x na mesec. Fokus je bil pa seveda nudenje učne pomoči, kar je bilo izrednega pomena še toliko bolj zdaj, ko je šola nadaljavo. Seveda so mentorski pari izvajali tudi druge aktivnosti, kot je spoznavanje lokalnega okolja in veliko je bilo tudi zabavnih aktivnosti, torej večinoma oziroma sama vsebina je bila bazirana na tem, kaj je tudi otrok želel spoznati, česa do zdaj pač ni imel možnosti izkusiti. Skupinska srečanja so bile pa pač oblikovane na pobudi pač celotne skupine, zelo pomembno nam je bilo, da se je skupina med sabo tudi povezala, tako da smo organizirali tudi različne delavnice in izlete po Sloveniji, tako da so otroci imeli priložnost tudi spoznati širše od svojega lokalnega okolja, v katerem pač živijo. Druga zelo pomembna komponenta projekta je, kot sem omenila, ozaveščanje lokalne skupnosti. Na začetku smo pripravili video, ki ste se ga lahko pogledali med odmorom, katerega namen je posredovanje nekaj osnovnih informacij o novem okolju, v katerega pač otroci priseljenci pridejo in potem smo vsako skupino, torej ljubljansko in mariborsko, z otroki priseljenci pripravili dva videa, ki sta bazirala na izzivih, s katerimi se srečujejo v svojem novem okolju in na podlagi tega smo organizirali tudi dva dogodka. Zdaj, otroci iz Maribora so izpostavili predvsem jezikovne ovire, da je nam zelo težko razumeti, kako je to težko komunicirati in se izražati v jeziku, ki ga ne poznaš dobro. In druga stvar, ki so izpostavili, da je zelo težko pridobiti prijateljice in prijatelje izven svoje priseljenske skupnosti. Zato smo si zadali za cilj, da ta lokalni dogodek organiziramo skupaj z njihovimi vrstnicami in vrstniki. In smo se pač odpeljali v sosednji kraj in so naši otroci, torej priseljenski otroci, se sami odločili, kaj bi želeli v bistvu z njimi deliti in so se pač odločili, da jim je zelo pomembno, da govorijo o svojih državah, odkudar prihajajo, da spregovorijo tudi v svojem jeziku, tako da smo se skupaj učili pač arabske besede, hkrati so nas pa otroci, ki živijo v Žalcu, peljali naokoli in spoznavali naše otroke iz Maribora s svojim okoljem. Prav tako smo pripravili video, o katerem ne bom veliko govorila, ker se ga bomo kasneje ogledali, je pa video pač sestavljen iz sporočil samih otrok. Zdaj še vedno poteka cikel v Ljubljani. Zdaj, kaj so pa otroci iz Ljubljani spostavili, predvsem izzivi pri učenju, nažalost nas je pač doletela epidemija in te izkušnje šolanja nadaljavo so te otroci kar močno začutili in skupaj z njimi tudi naši prostovoljci, ki jim pač nudijo pomoč, kolikor se le da, nažalost večinoma ne več v živo, ker to ni mogoče z ukrepov, ampak vse preko spleta. Kar je pa zanimivo, da so otroci iz Ljubljane izpostavili, da si želijo, da bi jih učiteljice in učitelji ter šolske svetovalne delavke bolje spoznali, prav tako njihove starše in njihovo kulturo, saj smatrajo oziroma vsi skupaj smatramo, da bi tako lažje razumeli, s kakšnimi izzivi se srečujejo in kakšno podporo potrebujejo. Zato smo se pač odločili, poleg videa, ki je še zmeraj v procesu, sicer zaključnem procesu, kjer so se otroci odločili spregovoriti tudi o mentorskem odnosu in o izzivih, ki jih imajo in priporočilih, tukaj spodaj lahko preberete, kaj so v bistvu izpostavili, torej pomoč pri učenju jezika, se jim zdi izjemno pomembna, razumevanje interes strani učiteljic in učiteljev, ki je zelo različna, prilagojeni učbeniki, ki jih zelo pogrešajo, to so izpostavili tudi naše mentorice in mentori, in prilagojena matura. Seveda si želijo otroci, da bi jim bilo tudi, kar se tiče preverjanja znanja in tudi same mature, da bi bil pač prilagojeno, sicer smatrajo, da je to zelo težko, ker je enako, kot za njihove vrstnike, ki že od svojega rojstva živijo v Sloveniji.
In apropo tega, kar ste izpostavili, da bi si želeli izboljšati odnos s svojimi učiteljicami in učitelji, smo na Slovenski filantropiji z njihovo pomočjo pripravili dogodek. Torej, povabili smo vse starše vse starše in vse učitelje in učiteljice, predvsem razrednike in razredničar in svetovalne delovke otrok, ki so vključeni v projekt, da se nam pridružijo v neformalnem okolju na dvorišču Slovenske filantropije. Večina učiteljic in učiteljev se je odzvalo, česar smo bili zelo veseli, ker se nam je zdelo pa zelo pomembno, da omogočimo tudi komunikacijo med starši in učitelji, so bili na voljo tudi tolmači, zato ker smo želeli, da otroci nimajo te vloge prevajalca in tolmača, ki jih imajo v mnogih pač situacijah za svoje starše, ker se hitreje naučijo jezika. Z nami so bile seveda tudi mentorice in mentori, prostovoljci in prostovoljke, tako da smo se vsi skupaj pač izmenjali izkušnje, zdaj otrokom se je zdelo zelo fajn in so bili zelo, zelo ponosni, da so njihovi učiteljice in učitelji prišli, učiteljice in starši pa zelo hvaležni, da so se bolje spoznali, tako da odzivi nekaterih učiteljev so bili res izjemni in so rekli, da bi se to vrstnega spoznavanja starši želeli iz vsakega otroka, ki ga imajo v razredu. Zdaj smo že v fazi evalvacije, tako da bi želeli izpostaviti samo še par odzivov, ki smo jih zdaj pridobili ob koncu projekta, torej tu si lahko preberete odzive otrok. Zelo so veseli, da so spoznali nove prijateljice in prijatelje, tudi izven svoje priseljenske skupnosti. Naučili so se veliko novih slovenskih besed, nove izkušnje, recimo imamo dekle, ki se je začelo učiti plavanja, ki prej ni imelo to možnost, obiskali smo nove kraje in seveda imeli so pomoč pri domačih nalogah in kar je tudi pomembno, da so se zabavali. Bilo jim je všeč to, da so bili njihovi, oziroma da so njihove mentorice in mentori podobno enake starosti kot oni, ker jim to pač omogoča, da odkrivajo teme, ki jih povezujejo in se v različnih stvarih pogovarjajo. Izrazili so, da se niso počutili osamljene, še posebej med epidemijo in da so pridobili zaupanje, da bodo v šoli zmogli. To jih je izpostavilo kar nekaj in seveda, da komaj čakajo, da se bomo lahko začeli srečevati v živo in si seveda želijo, da se projekt ne bi končal. Z odzivi staršev zelo podobno, smatrajo, da je njihovim otrokom in tudi njim projekt zelo pomagal. Izpostavljali so predvsem to pomoč pri učenju, ker družine se zdaj v tej situaciji soočajo z mnogimi stiskami. Pri svojih otrocih so opazili, da so napredovali v znanju slovenskega jezika, da imajo otroci nove prijatelje in prijateljice, da niso več tako sami. Tudi oni se želijo, da bi se projekt nadaljeval, so pa izrazili, da bi si tudi oni želeli imeti min projekt za starše, da si tudi oni želijo imeti osebe iz lokalnega okolja, s katerimi bi lahko tudi delili svojo kulturo in pokazali, kako oni kuhajo in se naučili tudi od njih slovenskih navad, običajev, se pogovarjali o slovenščini, torej to jim zelo, zelo manjka. In seveda za konec odzivi prostovoljk in prostovoljcev, vsi so rekli, da gre za izjemno in bogato izkušnjo in da gre za vzajemno učenje, torej to nikoli ni samo enostransko, da je spoznanje, da imamo kljub temu, da prihajamo iz različnih kultur, da imamo veliko skupnega in da seveda želijo nadaljevati z mentorstvom tudi po koncu projekta, kar je pač izjemnega pomena tako za nas, kot tudi za otroke. Za zaključek bi želela povedati, da se seveda projekt MINC je izkazal kot potreben in uspešen, ampak absolutno želim podariti, da je samo projekt v narekovaju samo in da absolutno tudi skozi ta projekt in tudi skozi izkušnje, prejšnje izkušnje oziroma dolgoletne izkušnje slovenske filantropije pozivamo krepiti podporo otrokom, priseljencem na sistemskem nivoju, predvsem pri učenju slovenskega jezika in seveda mentorstvo je lahko kot nek model oziroma orodje
pri upeljevanju v šole in mladinske centre. Verjamem, da mnoge šole to že izvajajo. Tako da toliko z moje strani, zdaj bi pa v bistvu povabila k kratkemu pogovoru, nažalost kratkemu, zaradi tega, ker smo časovno omejeni, Kajo in Faresa. Ta del pogovora bo potekal v angleščini, kot je bilo že napovedano v programu. Sta pa Kaja in Fares v bistvu eden od mentorskih parov iz Ljubljane, tako da bi ju v bistvu prosila, da delita malo izkušnje, kar se tega tiče. So, Fares and Kaja, welcome and thank you that you're with us. So I already mentioned that you're a part of this MINT project, so I would ask you if you can share some experiences with us. But firstly, Fares, I would like to ask you, because you were the best student at your school in Gaza, so you were very successful. Yeah. And when you came to Slovenia, you started to go to school and could not follow the lessons because of the language. And you also attended a Slovene language course, and then after some time you met Kaja because you need help. You needed yeah. help. So can you talk a little bit about this experience when you came to Slovenia? So like when I was in Gaza, I was so good in my school, like from the best. And then when we came here to Slovenia, I start studying language, but it was so hard. And then I decide that I will go to school because they told me that I can get some help in the school. So when I went to the school and the courses, which is help for language, all other students, they were from Serbia, from Bosnia, from this country that they actually can understand Slovenian. So it wasn't useful for me. And then I start want someone to help me. So I asked in Azilni Dom, and they told me that I can come to ask in Philanthropia. And when I came here, I asked them that I want someone to help me. And I told them that I prefer to be some person who talk Arabic a little bit. And then I find Kaya, they found it for me, and we start together studying. Yeah. Thank you, Faris. But can you, because you were explaining this experience in school, so for us, it would be really important that if you can share your opinion, what do you think it could or should be better arranged for the children and youth like you who are coming to Slovenia? Because for you, it was very hard, and you had very good experiences with school in your country. So basically, can you tell us something about that? Do you have any suggestions about that? Yes, I think it wasn't fair when I went to school to be with these other students who actually understand Slovenian and to start take a courses with them. And I don't even understand anything in Slovenian. So the teacher was so quickly and I can't, you know, understand anything. I suggest that maybe there could be some courses for the student there from country, like Arab country or something like this, to start with them from nothing, that to start with them, you know what I mean? Yeah. And for you then, the help from Kaya's side was very important. So can you explain a little bit, maybe Kaya, you, what was the experience from your side? You mean how we met? Or yes. I mean, I study social work and we have to do this practical work. And I chose to do it in Slovenska Filantropija. And my mentor in Slovenska Filantropija told me, okay, there is one
guy. He comes from Palestine and he needs help with studying and with Slovenian language. And then he met us and we just started studying together, and that's how our relationship started and developed. Okay, but as I remember when I was talking with you before and when you were shooting the video, you mentioned that your relationship at the beginning was very more formal. So basically you were a teacher and Fares was the student. And after that, your relationship developed. And this is also the goal of the MINT project, not to be just, you know, the teacher to help just with studying, but also to do some other things and to be a mentor in a way to help the children and youth to get to know the environment. So how your relationship developed and what else did you do in this project besides learning? Yeah, so in the beginning, we had this student-teacher relationship, which was weird for both of us because, you know, our age difference is not so much and I'm not really a teacher kind of person. And we just did the language, and then we started talking, you know, a little bit more when you meet a person more, spend more time together, and the relationship just naturally develops. I think one of the first conversations that were a little bit deeper than just grammatical structures were actually about school, exactly what he said before, that he feels bad because he was a good student. And, you know, I always felt that knowledge and education is important for him. And now in Slovenia, he couldn't have the same experience. And we started talking about that. And I guess he felt comfortable enough to trust me with his experiences here. And, you know, we were talking how we could make it better. And this is how our relationship became more like deeper, you know. And then just I was always there. I was trying to always be there to help, I think, and you know, I hope he felt that. Kaya, you always mentioned that it's very important for you that we say loudly that it's always learning from each other. It's not just one way process. So can you both share with us your views about that so far? As what did you learn from Kaya the most? We already know that probably some Slovene, but what I like when you said that she gave you the energy to start speak Slovenian. So I remember that. And Kaya, can you share with us what did you learn from Fares? Okay, like I learned from Kaya a lot of things. Like the first thing is the language, and then, you know, with Kaya I start to go out, she start show me the culture, she start show me everywhere in the city, like, and tell me what should I do, where can I go. Every important thing to start, you know, living here and to everything be easier for me. And yeah, like a lot of things. Okay, thank you. And Kaya, you? Yeah, for me also it was the language because I am trying to learn Arabic. So he helped me a lot with that. I also gained a deeper understanding of my own language because I never really like dived into grammatical structures, and he just asks me weird grammar questions that then I have to think about. So it also helped me with my own language, actually. And then also I gained a deeper understanding of all the little details of a situation when somebody migrates, what, like, how this influences their life in every single little tiny aspect that you can imagine. Because before I did have some understanding of what migration means, of course, and I had previous experiences, but now I really like see
the depth of it. And yeah, that's, I mean, there's a lot, but let's say those are the most important. Okay, thank you. Kaya, you met, you both, of course, met also other children and other volunteers, mentors who are in the project. What would you say for the end? Why do you think that that kind of support through that kind of project and through other organizations is important for children who are coming to Slovenia? Okay. Uh-huh. All right. Fine. So it's good to have a person that you can always turn to and they will find an answer for you because they know this place better than you. They know the language, they know the culture, they know the system, or if they don't know it, they know how to get the answer easier than you probably. And it's very, very useful to have someone to turn to, even for the smallest thing, like, for example, where to buy a light bulb, because, you know, you don't know where to buy a light bulb when you come to a new country. This is a very, like, absurd example, but you know what I mean. And then also, like, just emotional support if you get to this point of your relationship that you can trust each other so much. And it's important to meet new people and have new friends when you come to a new country. So that's also one thing. Faris, would you add something? What does it mean to have Kaya in your life now? Because you're not just volunteer and you know, student, but you're yeah. all became friends. Yes, like, you know, it was so important and like so nice to me to meet Kaya from the first time when I came to Slovenia. Because when I came, I don't have any friend, and you know, always the hardest relationship is the first relationship, you know. So like, when I met Kaya and I start the relationship with her, I start know how to make relationship here, start become easier to talk to other people, and you know, we did a lot of activities to each other. I met her friend sometime, you know. And she came to us. So like I start meet a new people with Kaya and sometime I meet them here in Philanthropia. So that's the point, I think, from the very important point in this project to start meet a new people, to start new relationship, to start your own life here, that the normal life. Okay, thank you very much. So would you like to add something for the end? You will be, of course, with us until the end of the, you know, this part of the program. So if anybody has any questions for you, they can ask. But if there is anything you would like to add now, you can go ahead. No, like I just want to add that I want to thank the boss for this project, and I want to thank Kaya for everything. She helped me a lot, you know, and I think she's from the most things or from the most people I should be thankful here in Slovenia. That's it. Thank you, Faris. So thank you both. It was really interesting and it was really nice talking with you. Zdaj si bomo pogledali video, ki smo ga pripravili z priseljenskimi otroki iz Maribora, ki si sodelovali v projektu v prvem ciklu, imenuje se Dobro jutro Maribor. Skrivi mi hoteke. Sikor. Vljaš, tam počino. Lahko. Begati? Ja, ja. Kaj, daj, daj. Ogasni, prosim. Prav je dobo, ti kar zašli. Dobro jutro Maribor. Danes vreme je 22 stopinj. Kaj ti je najbolj všeč v Mariboru? Mir, prijatelji. Da so prijazni sošolci. Da se učim dobre stvari. Filantropije, tam lahko delamo nalogo, učimo se. Kalvarija in Pekerska gorca. Bazen Mariborski otok.
V Maribor mi je všeč Drava, da imamo lahko ob nje piknik. Kaj ti je všeč v Sloveniji? Morje. Portorož. V Sloveniji mi je všeč, da ima veliko gozdov. Slovenija. Ker je v besedi Slovenija love. Kaj si se novega naučil v Sloveniji? Naučil smo se veliko stvari o Sloveniji in mesti tukaj tega prej nismo poznali. Naučil sem se polovico slovenščine, ki jo znam. V tečaj slovenščine smo imeli 300 ur, ampak zunaj v mestu ljudje govorijo drugo slovenščino. V Sloveniji ima več slovenščine. Kaj si v zadnjih letu počela prvič? Prvič sem šel v gledališče in kino. Prvič sem šla s prijatelji v gledališče, prej sem šla vedno samo s šolo. Prvič sem sodelovala pri videu. Zame je bilo prvič, da sem šla na sprehod s kužkom. V Siriji nimajo kužkov kot domači živali. Kako je bilo, ko si prišla v Slovenijo? Najtežja je bila jezik, ničesar nisem razumel in sošolci niso razumeli mene. Vprašali so me, od kod sem, a nisem znal odgovoriti. Ko sem šla prvič v šolo, je bilo vse novo, tudi sošolci. Malo je bilo dobro, malo pa tudi slabo. Slovenščina je bila najtežja. Ko sem prišel sem, mi je presenetilo, da sem tukaj ljudje drugače obnašajo in govorijo čisto drugačne jezik. Najtežji je jezik, moški in ženski spol in srednji, tega še zdaj ne razumem. Prvega dne v šoli sem se veselila, ker sem vedela, da bom spoznala nove ljudi. Najprej sem se začela družiti s fantimi, ker so me prosili za šilček. Slabo sem se razumela s sošolkami, niso me sprejeli takšna, kot sem bila. Ampak potem je bilo boljše. Težko je bilo, da sem hodil v šolo brez sošolcev iz Slovenije. Vsi so bili tujci. Zato imam zdaj prijatelji, ki smo jih poznali v mestu, ne v šolo. Ko smo se peljali v Ljubljano, mi je bilo zelo všeč, da so bile povsod rožice in da je pihal veter. V mojo državo ni bilo tako. Kaj je v Sloveniji enako kot v državi, iz katere prihajaš? Pri hrani je vse drugače, razen kruh in juhe. To imate Turčija in Slovenija skupno. Kaj pa je drugače? Sirija je velika, Slovenija je majhna. V Sloveniji imajo vsi svetle lase. Tukaj imajo ljudje čisto drugače imena kot ljudje v Siriji. Jezik je čisto drugačen, v Siriji veliko ljudi govori arabsko. Ko je bajram, je tudi ponoči v Siriji vse odprto, tako kot v Sloveniji za novo leto ali za črni petek. Tukaj imate različne trgovine, veliko jih ima ista imena. Tukaj so ljudje prijaznejši, ženske ne nosijo rut, to mi je všeč. V Iranu mi je bilo všeč, da sem imela družino ob sebi. Prvič v življenju sem videl, da sta dva fanta in punci in dve punci zaljubljena.
Katere slovenske besede si se naučila najprej? Zdrava, kak si dobra. Ko smo prišli v mesto, smo hoteli kupiti kruh, ampak nismo vedeli, kako se reče. Zato smo enemu gospodu na ulici pokazali sliko in nam je povedala, kako se reče. Potem smo skupaj šli kupiti kruh. Katera slovenska beseda je najtežja? Pralni stroj. Staro cerkvena slovanščina. Kaj si se novega naučila od svojih mentoric? Od mentorice sem se odnaučila jezika. Naučila me je delati kljukice na šumniki, postaviti vejce, pike, pisati veliko začetnico. Naučila me je, da vse se ne reši s pretepom. Najlepša hvala za Francijo za video. Zdaj bi pa predala v bistvu besedo Sonji Gole Ašanin iz Urada Vlade Republike Slovenije za skrb integracijo migrantov. Jaz mislim, da smo s samim začetkom že s predstavitvijo projekta in potem Kaja in Fares in tudi ta video, da smo vsi skupaj dali kar nekaj istočnic za pogovor naprej, tako da Sonja izvoli. Hvala, lep pozdrav vsem skupaj. Mogoče zdaj Urad za oskrbo integracijo migrantov je seveda, da zelo na kratko povem, glavni populaciji, s katerimi se ukvarjamo in smo pristojni za njih, so seveda prosilci za mednarodno zaščito, torej se skrbi za njihovo nastanitev in oskrbo in pa seveda integracija oseb z mednarodno zaščito. Glede na to, da sta dva različna statusa v okviru te mednarodne zaščite, begunec in pa oseba s subsidiarno zaščito, pojasnujem ravno zaradi tega, ker se pogosto uporablja samo izraz begunec, čeprav je nekako s tem izrazom mednarodna zaščita zajamemo pravzaprav obje kategorije. Zdaj že veliko je bilo povedanega tudi strani mojih predhodnikov, glede same problematike, mogoče, ki se pojavlja in pa seveda veliko tudi dobrih izkušenj, tako da se bom tudi jaz probala osredotočiti res na izkušnje, ki jih imamo mi s šolami. Mogoče za začetek samo, kar je bilo že tudi nekaj govora o številkah, ko govorimo oseba z mednarodno zaščito, je recimo zdaj trenutno nekje okrog približno 100 otrok vključenih v osnovne šole po Sloveniji v nekje 35 osnovnih šolah. Res je sicer, da v teh 100 otrok je približno četrtina otrok, ki so prišli v Slovenijo na podlagi postopka združevanja družinskih članov, to se reče z oseb z mednarodno zaščito. V vrtcih je tudi vključenih približno 50 otrok, na srednjih šolah imamo vključenih nekje okrog 30 otrok, tako da te številke so v primerjavi seveda številkami ostalih priseljencev nekje kapla v morje, pa vendarle, so vseeno določene razlike, ki so bile že tudi omenjene. Zdaj, dobre izkušnje, ki se nam kažejo seveda šolami, eno je verjetno tudi sam način vpisa otrok v osnovno šolo, predvsem teh sploh recimo družinskih članov, ki prihajajo kasneje in se neposredno takoj vključijo v šolo, je ta, da vpis poteka preko ministrstva za šolstvo, in potem oni z šolami pravzaprav preverjajo, kakšno je že obremenjenost posamezne šole ali posameznih oddelkov ali sploh imajo prostor, tako da nekako ne pride do preobremenjenosti posameznih šol. Vemo pa, da večina, bom rekla, teh otrok je koncentrirano na področju Ljubljane in Maribora, in potem seveda še v nekaj manjših krajev. Tako da sam ta postopek je že neka, bom rekla, vsaj olajšanje tudi za šole.
Tako da včasih mogoče tudi šola, ki sicer je v tem šolskem okolišu, ne sprejme potem tega otroka in se ga lahko šola v drugo šolo. Moram reči, da izjemna angažiranost tako šolskih svetovalnih služb kot vseh učiteljev, in da tudi omenim, ne vem, vzgojitelje v vrtcih, mislim, da ogromno pripomore k temu, da olajšajo sam ta vstop otrok v šolo ali v vrtec. Pri tem seveda, da se učitelji srečujejo z ogromno težavami. Jaz mislim, da ena večjih težav je recimo predvsem pri otrocih, tako kot sem omenila, ki prihajajo kasneje, ki se kasneje pridružijo ostali družini. Pogosto so otroci lahko zaradi razmer seveda v matičnih državah že nekaj časa izven šolskega sistema, torej sploh niso vključeni v šolo, imajo lahko zaključenih samo par razredov osnovne šole in ko pridejo v Slovenijo, ne vem, so stari 14 let, imajo pa zaključene 3-4 razreda osnovne šole. In to je velik izziv za šolo, kako take otroke potem vključiti v oddelke, kako pravzaprav sploh dosežiti ta velik manko, ki ga otroci seveda imajo v primerjavi z svojimi vrstniki. Absolutno dobra izkušnja je seveda, bom rekla, nenehno sodelovanje tako z, kot rečeno, z šolami, kot seveda tudi z nevladnimi organizacijami, ki izvajajo številne programe pomoči pri vključevanju v novo okolje z svojimi prostovoljci, ki nudijo učno pomoč in tudi ostali suport in seveda tudi z ostalimi organizacijami, ki se v to vključujejo. Brez tega jaz mislim, da enostavno si težko predstavljamo uspešno vključevanje otrok v šole, brez te dodatne pomoči. In nekako koordinirano delo vseh teh akterjev je pravzaprav tisto, ki lahko pripelje potem k hitrejšemu in učinkovitejšemu vključevanju. Zdaj, nekaj težav sem že seveda omenila, bila je delno že omenjena korona tudi, epidemija. Ta je seveda, bom rekla, kar zelo spremenila, ne samo, bom rekla, že pri slovenskih otrocih se opažajo velike težave, kaj šele pri otrocih z mednarodno zaščito in sploh teh, ki so se mogoče, bom rekla, vključili zdaj v šolo v času epidemije, ki je šola nadaljavo, že sam upis v šolo poteka daleč od tega, prej smo šli ponavadi v šolo, so šolo že lahko videli razred, zdaj pravzaprav to delamo preko Zuma, Teamsov, karkoli, skratka, zelo nemogočeno je pravzaprav to njihovo vključevanje. In nažalost mislim, da se moram strinjati z gospod Kevc, ki je rekla, da je za marsikoga verjetno to leto izgubljeno. Kar se tiče slovenskega jezika, je pravzaprav se zaradi epidemije in teh razmer, bom rekla nekako seveda zelo prikrajšanje tudi za družbo svojih sovrstnikov. Če so prej v šoli bili vseeno v stiku slovenskim jezikom toliko ur dnevno, tega sedaj nimajo. Zdaj so seveda doma, nimajo možnosti spoznati svoje sošolce, absolutno sploh možnosti stika z slovenskimi vrstniki. Tako da mislim, da bo njihovo vključevanje neprimerno težje. In tudi nekdo, recimo, ki se je zdaj poskušal upisati v šolo, zdaj prišel v Slovenijo, tudi če se šola začne čez en mesec recimo izvajati v šolskih prostorih, je mislim na to šolsko leto že povsem izgubljeno, ker bo nemogoče v takem času usvojiti jezik ali sploh še vse ostale stvari, da bi se lahko nekako uspešno vključili noter. Seveda zdaj veliki problem, ki se je pri epidemiji pokazal, je seveda tudi neustrezna opremljenost družin z računalniki ali s tablicami ali celo pametnimi telefoni. Tudi, bom rekla, neznanje staršev, niso vešči tako pri uporabi teh orodij na novih. In je seveda tu tudi velika potem težava, kako otroku sploh pomagati. Zato ni bilo čudno, da se otroci recimo sploh niso vključevali v pouk, tudi tisti, ki so že bili, ker je bil mogoče sploh problem, kako to narediti. Tako da seveda tudi kako razumeti navodila,
Če že otrok sam ne razume, starši še manj ponavadi, tako kot je že Marina rekla, dosti krat so otroci v vlogi tolmačev staršem. A ne? Tako da korona je res pokazala no, še nek dodaten vidik, ki bi ga bilo treba v bodoče potem, glede na to, da nažalost gleda se bo to lahko še kdaj ponovilo, malo bolj upoštevati. A ne? Potem je mogoče še... Ja, kaj smo mogoče še, če rečem kot težave, a ne, zasledili. Mislim, da je tudi gospa Kevc omenjala o tem, ne, da se preko te neke lažne spoznavanje naše identitete se kmalo se pravzaprav pokaže tudi, koliko smo dejansko pripravljeni sprejemati drugačnost in tako naprej. A ne. Kaj smo opažamo? Ne? Zdaj, te dobre prakse šol, tam, kjer so šole znale, bom rekla, izkoristiti prisotnost otrok iz drugih kultur, za neko, za prikaz teh drugih kultur, za seznanjanje tako otrok kot seveda učiteljev, mogoče z nekimi razlikami in tudi podobnostmi v kulturah, a ne, je to nekako sigurno teče na drugačen način vključevanja, a ne, in je bistveno lažje. Seveda smo imeli pa tudi primere, ko je bila mogoče ta sprejemljivost drugačnosti bolj neke deklarativne narave, a ne, vendar v praksi se je pa potem pokazalo, da pa to sprejemanje drugačnosti le ni takšno, kot naj bi bilo, a ne, oziroma da smo opažali, da je kje mogoče ta sposobnost postaviti se v čevlje nekoga drugega bistveno težja in da so mogoče pričakovanja glede... sprejemanja neke druge kulture bistveno previsoka, predvsem z vidika tudi neke časovne dimenzije. A ne? Včasih se pričakuje, da bodo ti otroci lahko, ne vem, ne ravno preko noči, ne? Ampak mogoče, ne vem, v 3 tednih, 1 mesecu že osvojili pravzaprav vse vzorce, a ne, ki veljajo in vrednote naše kulture. Pri tem pa se pozablja seveda, da... prihajajo res lahko iz tako različnih kultur in tudi sistemov izobraževalnih in tudi seveda pogojev. A ne? Nekdo, ki mogoče ni nikoli v življenju obiskoval šole v taki obliki, kot jo poznamo mi, ali starši sploh ne poznajo takega sistema, da prihajajo lahko iz področij, kjer je to, da recimo si brez rute, a ne, v muslimanskem svetu, hijaba, hodiš zunaj ali kjerkoli drugje ali da te fantje vidijo tvoje lase, da je lahko to skratka tudi nevarno za tvoje življenje in da potem, ko prideš v neko povsem drugo kulturo, je težko pričakovati, da boš to spremenil čez noč pri nekomu in da rabi tudi ta otrok nekaj časa, da razume, da je tu, te stvari niso nevarnost, ampak da je kultura tu povsem drugačna. Samo kot en primer, a ne, skratka, dogajajo se različne stvari in mislim, da to, kar je bilo že vse skozi izraženo, že pri predhodnikih in tudi to, kar so izražali tudi sami mladostniki, da si želijo, da jih vrstniki in učitelji bolj spoznajo, kdo so, od kje prihajajo, kako razmišljajo, kako živijo, a ne, se mi zdi, da je to tisto... obojestransko pravzaprav, a ne, da imajo obe strani možnost spoznati drug drugega in na ta način je potem to sobivanje lahko bistveno lažje, a ne, in z manj težavami. Mogoče samo še nakratko, da ne bom predolga. Kje mogoče, kaj bi bilo mogoče potrebno razmišljati, a ne, tako kot je Marina rekla, ja, krasen projekt, vendar res je samo projekt, a ne. Nekako se mi zdi, da potrebe so res zelo velike pri teh otrocih in tudi z vsemi prostovoljci, ko je enostavno se ne uspe zadovoljiti vsem tem potrebam v taki meri, koliko bi otroci te pomoči potrebovali. Tako da mislim, da je potrebno razmišljati o nekih sistemskih rešitvah pomoči, bodi si v okviru šol, ne vem, po zgledih, mogoče tudi katerih drugih držav, kjer uvajajo tudi medkulturne medijatorje ali učitelje pomočnike na šole, ki lahko potem otrokom, predvsem, bom rekla, mogoče v tem prvem, najbolj intenzivnem letu uvajanja nudijo dodatno pomoč. Treba bi bilo verjetno tudi pripraviti vseeno nek prilagojen program ali pa drugačen
za otroke, ki sem jih že prej omenila, skratka nekdo, ki je že nekaj časa izven šolskega sistema, po letih še vedno šolo obvezan, vendar ga pa ne moreš zaradi let vključiti, ne vem, v razred, v katerega bi mogel iti, in je ta razkorak v tem znanju prevelik, a ne? In sama pripravljalnica mogoče ni zadosti in je treba razmišljati o nekih prilagojenih programih, kako jih pripraviti hitreje, da ta manko nadomestijo. Pa kot je bilo seveda že večkrat rečeno in kot seveda tudi mi vedno poudarjamo, jezik je seveda ključen za uspešno integracijo, tako da seveda tudi mi se zauzevamo, če se le da, za absolutno več ur slovenskega jezika, ne? In tako tudi, kot je Fares omenil, pri tem je treba seveda tudi upoštevati, a ne? Da se potem vseeno poskuša, kar vem, da je to zelo težko, sicer na šolah verjetno, glede na jezikovne skupine, z katerih prihajajo, a ne? Ker sigurno, če so v eni skupini udeleženci slovanskih jezikov in pride nekdo zraven, ne vem, tako kot je Fares rekel, arabski jezik, je absolutno seveda zelo težko potem za nekoga. Tako da toliko mogoče na kratko, ostalo pa potem, če bodo kakšna vprašanja. Drugače pa mislim, da so že predhodniki povedali že zelo veliko na to temo. Sonja, hvala za tvoj pogled. Mislim, da si odprla zelo veliko pomembnih tem. Bi pa zdaj nadaljevali z vami, Janica. Vi imate prispevek o pomembnosti vrstniške pomoči in pomoči prostovoljcev otrokom, beguncem. Tako da, izvolite. Aha, Anica, ne slišimo vas. Bo treba vklopiti. Pravim, jaz sem malo širše zastavila, tebe pa, Marina, prosim, da me opozoriš, ko se moj čas izteče. Zmenjeno. Torej, nekaj razmišljeno ob tem, kar sem slišala. Prvo je to vprašanje sistemsko ali prostovoljno, nekaj, kar izhaja iz socialnega tkiva. A veste, absolutno mislim, da je to treba tudi sistemsko reševati, ampak nikar ne zmanjšajmo pomena ali pa ne podcenjujmo tega, kar prihaja iz socialnega tkiva, to vzajemno pomoč. Namreč človeških resursov v najbogatejših državah ni dovolj, to je prva stvar. Druga stvar je pa to, da aktiviranje prostovoljcev, mentorjev, kakorkoli jih že imenujemo, ne pomeni samo kvantitativno več ljudi, ki lahko poučujejo, učijo otroke, ampak to pomeni tudi kvalitativni prispevek, kvalitativni dodatek. Namreč ti ljudje prinesejo nekaj drugega, nekaj novega, prinesejo ogromne energije, ki jih pogosto v šolskem sistemu preprosto ni možno imeti, ker učitelj jih mora porazdeliti na celotni razred. Prinesejo nove izkušnje, prinesejo socialno bližino, prinesejo starostno bližino otroku. Torej, prinesejo resnično nek nov kapital, neke nove vrednosti, ki obogatijo proces učenja. To je en razlog, zakaj tudi, če bi bili prabogati, ne smemo tega zanemariti. Drugi razlog je pa ta, a veste, da to, kar delajo ti ljudje, prostovoljci, pravzaprav to pomeni, to ima dosti širše razsežnosti kot pomoč temu konkretnemu otroku, migrantu. Namreč to je širjenje, razvijanje solidarnosti v skupnosti, nekaj, kar zgubljamo. In sicer razvijanje solidarnosti ne skozi neko besedičenje, govoričenje in govore o tem, kako moramo biti dobri in enemu drugemu pomagati, ampak skozi delovanje. To je tisto, če mora pravijo Angleži learning by doing. In iz te izkušnje se največ naučiš in najbolj prepoznaš, koliko lahko koristiš in kaj to tebi prinese. Torej, ja, v sistem absolutno, ampak gojiti tudi to komponento medčloveške pomoči v skupnosti, to je eno. Drugo, o čem razmišljam, je to,
A veste, ko, ko to poslušam, dobim vtis, da smo v Sloveniji sami dobri in dobronamerni ljudje, učitelji, ne vem, nevladniki, na ministrstvi, kjerkoli, ki želimo pomagati beguncem in vse je prelepo in krasno. Edino gospa Zdenka nas je opozorila, da včasih ni tako krasno vse. Namreč na takih skupih se običajno dobimo tisti, ki, kako bi rekla, isto misleči ali pa podobno misleči, tisti, ki pomagamo, želimo pomagati, želimo še več zvedeti, razmenjati energije. In zame je vprašanje, kako pravzaprav to miselnost, ta znanja, te izkušnje, to moralno obveznost, ta etos širi tudi med tiste, ki pravzaprav so indiferentni ali pa celo stojijo na nasprotnih stališčih. Mislim pa zlasti na indiferentne, ker se mi zdi, da tu lažje pridemo na nek način skupaj. No in zdaj tu pridemo do sistema ponovno. Nekdo je omenil, kdo je to bil, lepa mlada deklica, da bi bilo treba vnesti v šolanje, v izobraževanje več vednosti o migracijah, migrantih. No, jaz bi to razširila tudi o pomoči ljudem v stiski, o solidarnosti. In sicer vnesti v šole, to pomeni, ne vem, že v osnovne šole, v srednje šole, na fakultete, na postfakultetno izobraževanje, kaj, da bi to postalo del kurikuluma na nek način, tako da bi obvezno vsi nekaj slišali o tem. In seveda še posebej zagotoviti neka znanja ljudem, ki se konkretno srečajo z migranti, ki dobijo, ne vem, z učitelji, ki bojo dobili v svoj razred enega otroka tujca. Tako da bi na nek način širili to dobronamernost, to ta prizadevanja, da se olajša vstop ali pa sožitje v naši družbi tem, ki pridejo. In a veste, to zdaj za tiste, ki imajo predsodke proti migrantom in tujcem, to ni samo v korist migrantom in tujcem. To, o čemer govorimo, je v korist vsem otrokom v stiskah in čistokrvnih slovenskih otrok je tudi veliko v stiskah. In je to pravzaprav neko aktiviranje virov pomoči, podpore res za vse otroke. To, potem, kaj še? Ja, govorila sem o tem, da neprofesionalni pomočniki, imena za to so različna, imamo mentori, prostovoljci, da prinašajo neko novo kvaliteto v ta proces učenja in v proces pomoči. Jaz sem vam povedala mojo zgodbo čisto na kratko. Jaz sem tudi čefurka iz tujih krajev, jaz sem mislim, da moram biti iz bližnjih krajev kot gospod Goran in sem prišla z 10 leti v Slovenijo, nisem znala niti besede slovensko. Moj oče je bil profesor, znan profesor, filolog, profesor francoščine in moj jezik je bilo tisto, kar smo imenovali nekoč srbohrvaščina in francoski jezik. On je govoril z mano samo francosko. No in v Sloveniji sem se znašla brez znanja ene besede slovenščine pri 10 letih. In so me hoteli dati v prvi razred osnovne šole. Moj oče v vsej svoji strokovnosti, ne vem, mogoče zaradi utrujenosti od vojnih let, pravzaprav ni znal ali ni zmogel v kratkem času naučiti slovensko. Tudi se ne spominjam, da bi si prizadeval za to. Mislim, da je imel druge težave, druge vrste težav. In moja mama, ki je bila zelo prizemljen človek, je našla nekega 16-letnega fanta in temu 16-letnemu fantu, ker nismo imeli denarja, je dala vso zalogo premoga, ki bi jo dobili, tako so se premog dobival na pikice in smo bili celo zimo brez premoga, ampak ta 16-letni fant je mene v 3 mesecih, če verjamete ali ne, naučil dovolj slovenščine, da sem se lahko upisala takrat v prvi razred gimnazije. Mogoče sem se tudi malo zaljubila vanj, da sem v
11. letu starosti, zrela, kot so pač zreli vojni otroci običajno, in sem se pač naučila. Brez kakega profesorja, brez kakega pedagoga, brez kakega psihologa. In pravzaprav, veste, prinesel je nekaj in prinesel nekaj, s čemer me naučil. Jaz ne vem, kaj je to bilo, še zdaj ne vem pri vseh svojih izobrazbah, ampak kakorkoli naučila sem se. Pozneje sem prepoznala vrednost ljudi iz ljudstva, da tako rečem, pri svojem strokovnem delu, ko sem delala v svetovalnem centru, ker smo imeli tudi 100 prostovoljcev letno, ker je prostovoljec deloval kot nekakšen pomočnik, asistent, komplement, bi rekla boljša beseda, je komplement strokovnjakov. No, in potem so prišli Bosanci, bosanski begunci in se je ponovno izkazalo, kaj lahko prostovoljci pomagajo in zdaj tudi vedno znova vidimo, da so prostovoljci dragoceni. Tako da jaz nekako apeliram na to, na aktiviranje teh človeških resursov v okolju. Zdaj, a veste, ti prostovoljci so lahko del projekta, ampak nikar se ne omejujemo samo na plačane, na financirane projekte, ker potem bo ta dejavnost prostovoljcev omejena. In jaz mislim, da je treba širiti ta razpon, da šole lahko aktivirajo prostovoljce, da je možno po privatnih poteh najti kako upokojeno učiteljico, ne vem, kakega študenta in ga prosi, da pomaga otroku beguncu. Nekako se mi zdi, da bi morali pri tem aktiviranju resursov biti bolj proaktivni, več energije vlagati v to, čeprav seveda je treba vložiti energije v to. To je eno, drugo pa seveda temu prostovoljcu je treba pomagati, je treba podpirati. Na nek način prevzemamo tudi neko odgovornost za njegovo delovanje, če smo ga mi kot strokovnjaki angažirali. Kaj prostovoljci lahko prispevajo, se o tem je bilo že ogromno govora, ne vem, od energije do prijateljstva, ampak prostovoljci so tudi na nek način reprezentanti te države migracije, imigracije, države azila in pravzaprav prinašajo tudi sporočilo, tukaj smo, sprejemamo te mar nam je, kaj se s tabo dogaja, nismo brezbrižni, želimo ti pomagati, tudi prelivajo energijo, delujejo tudi kot modeli, role model, mislim zlasti, ko je starostna razlika ni velika. In še posebej pomembna je vrstniška pomoč, to se pravi, ko sošolci enako stari podpirajo, pomagajo otroku. Mislim, ker to je tudi najboljši način integriranja v vrstniško skupino. Spomnim se Bosancev, ko smo nekaj vprašalnike in delili o tem, kako se počutijo v Sloveniji. Eno vprašanje je bilo tudi, kaj ti je najbolj všeč v Sloveniji, kaj ti je bilo najbolje. In je kar nekajkrat smo dobili odgovor, kad me Slovenac pozove k uči. Skratka, to je skrajni dokaz, da sem sprejet in da se dobro počutim. Povabil me je domov, sprijel me je. In iz te vrstniške pomoči otroci, migranti, črpajo ogromno energiji za obvladovanje težav. Zdaj bi šla malo tudi na tisto plat, o kateri manj govorimo. Seja, veste, po svoje dobro, da prikazujemo primere dobre prakse, ker to marsikomu ne samo, da je vzgled, kako narediti, ampak zlasti je to sporočilo, da se da, da je možno. In se mi zdi, da je to sporočilo še bolj pomembno, kot pa, da se naučimo, kako, da prekopiramo nek model. Ker pa vsak ustvarja svoje modele glede na svojo osebnost, na svoje okoliščine, ampak seveda se lahko eni od drugih naučimo. No, na to ne manj lepo plat. Torej, poleg vseh težav pri učenju, pa še posebej v tem času, o čemer je gospa Zdenka govorila, je tudi problem, tukaj ni na korona čas vezan, tudi problem slabih odnosov z vrstniki.
Jaz sama vem za kar precej zgodb o tem vrstniškem preganjanju, ki se dogaja na različne načine, včasih na tako subtilne načine, da se na šoli, na šolah ne prepozna, ne vem, leto, dve, in gre za poniževanje, za norčevanje. Tako dobro se spomnim enega novinarja, ki je prišel k meni v tem valu beguncev, ki se je pojavil da je 2015, ja, in sva se o tem pogovarjala in je rekel, veste, nekaj vam moram povedati. Ko sem jaz hodil v osnovno šolo, je bil z nami nek otrok begunec iz Bosne. Tako smo ga šikanirali, tako smo se norčevali iz njega. Je rekel, pravi, in zdaj ves čas razmišljam o njem in premišljam, ko bi ga srečal, ko bi imel možnost, da bi se mu opravičil in za vse, kar sem slabega naredil takrat. Skratka, a veste, ni treba, da so ti otroci slabi, ampak pride pač neka ideologija, se razvija, nek skupinski odnos negativen in je to nalezljivo in se drugi otroci tega nalezejo. Dosti krat pa učitelji tega ne zaznajo. Prvič, včasih iz čiste, kako bi rekla, dobromiselnosti, ker si sploh ne predstavljajo, da se kaj takega zgodi. Drugič pa, ker ostanejo take reči tudi prikrite in ne pridejo na dan. Torej, opozorila bi samo na še enkrat, da so tudi nelepe reči, ki se dogajajo, na katere moramo biti pozorni. Jaz sem strokovnjakinja za duševno zdravje, ne sicer za učenje, ampak te reči se povezujejo med seboj. In veste, pri našem strokovnem delu zdaj govorimo o svoji stroki, predpostavljam pa, da je to v pedagogiki podobno. Pravzaprav se naša pomoč, naše delovanje, naše intervencije, to, kar naredimo, to, s čim dosegamo neke uspehe, ali je to znanje, ali je to duševno zdravje, vsebuje tri glavne komponente, mislim. Ena komponenta, ki jo vedno postavljamo v ospredje, je strokovna komponenta, strokovnost. Metode, metodika, metodologija, strategije, kar gotovo je pomembno. Druga komponenta je ta medčloveška komponenta, odnosna komponenta, emocionalna komponenta. Jaz sem že omenila, kako pomembna je to recimo v psihoterapevtskem dogajanju. In predpostavljam, da v pedagoškem dogajanju je tudi silno pomembna, ne vem, koliko je to bilo izmerjeno, torej vem, da v psihoterapevtskih, v raziskavah o psihoterapijah se to pogosto meri in ugotavlja. Tretja komponenta je pa aktiviranje nekaj torej zunanjih virov, zunanjih resursov, ki so onkraj razreda, šole ali pa onkraj ne vem, terapevtskega kabineta, ker pravzaprav tisto, kar dajemo, kar daje institucija, kar dajemo strokovnjaki, dosti čak ne zadošča. Pomembno je nekaj širšega, neka širša sprejetost, neka širša podpora, neka širša dobra izkušnja, nekaj, kar pogojuje pozitivno videnje sveta, sveta pod takšnega, v katerem se je vredno angažirati, je upanje, so možnosti, da se bo nekaj dobrega zgodilo. Sveta, v katerem je vredno dajati, zaradi tega, ker tudi sprejemaš. In vidite, zdi se mi, da se preveč omejujemo na eni strani na znanja, na drugi strani mi dušeslovci na simptome duševnih motenj, ima duševne motenje ali nima duševnih motenj. In da na nek način spregledamo to širšo razsežnost videnja sveta, ki se mi zdi, da je še kako pomembna in za kakovost življenja in seveda za to, kakšen človek bo nastal iz otroka. Zdaj, da bi se tudi v procesih učenja nas učijo predvsem strokovnih znanj, medtem ko na ta ostala dva elementa pa dejansko premalo opozarjajo ali pa opozarjajo recimo na ta element emocij in medčloveških odnosov,
na nek zelo suhoparen administrativen način, ki ne povzroči, ne izzove nobenega odziva, nobene motivacije, nobene želje, da bi aktivirali še to komponento učenja. Zdaj mogoče še o prostovoljcih, kaj prostovoljci prinesejo. Marina, kako sem s časom? Še slabih 10 minut, Anica. Ja. Zdaj, jaz sem kozobljal, ko so bili tukaj Bosanci oziroma begunci iz Bosne in Hercegovine, kaj otrokom bi se mrežo domače okolje in so in zdaj ti prostovoljci postajajo nova socialna mreža, omogočajo spoznavanje novih ljudi. O tem je Fares govoril, ne? Kako pravzaprav si s pomočjo svoje prostovoljke širiš svojo socialno mrežo. Manjša se izolacija. Nimaš občutka, da živiš v getu. Odpira se tvoj življenjski prostor s prostovoljcem. Potem izkušnja delovanja prostovoljca je protiutež slabim izkušnjam, ki si jih doživel doma, bodi si izkušnji vojne ali pa izkušnji revščine, hude revščine, krivičnosti. In zdaj prideš koga, ki ti ponudi neko dobro izkušnjo. In ta dobra izkušnja, mislim, da je neskončno vredna pri učenju o tem, kakšen je svet in kaj je vredno v tem svetu narediti. No, potem prikrajšano za običajne otroške aktivnosti so tudi, recimo, ne vem, vključevanje v neke dejavnosti, da greš gledati kako nogometno tekmo, da greš v kinosko. In tukaj prostovoljci lahko zelo, zelo veliko posredujejo. Da o jeziku niti ne govorim, ki se ga najlažje naučiš od vrstnikov, najbrž lažje kot v kakem tečaju. Zmanjševanje šolskih težav, a veste, šolske težave so lahko prizadene vsakega otroka, ampak otroka, ki ima že itak v svojem nahrbtniku ogromno stisk, travm, prikrajšanosti in potem doživi še šolsko neuspešnost. To, da je luze, da je izguba, da se naučujejo iz njega. To ga lahko dokončno, to je lahko zadnji udarec in zato je preprečevanje teh šolskih težav zelo, zelo pomembno tudi za dušo, za to, da ti duša obstane. No, potem splošna osiromašelost življenja in pa seveda prostovoljci predstavljajo nekakšen most med to skupnostjo, migrantsko skupnostjo, begunsko skupnostjo in med slovenskim svetom. Na različne načine povezujejo. Eno smo rekli z vključevanjem novih slovenskih ljudi v življenjski prostor otroka. Ampak tudi s prenašanjem svojih izkušenj, svojih pogledov na tujce v prostor. Na koncu koncev oni govorijo svojim sošolcem, govorijo svojim sodelavcem, govorijo svojim sorodnikom o tem, kaj so doživeli z migranti. Včasih pripeljejo otroka migranta tudi k sebi na dom, tako da tudi drugi vidijo, da to ni neka pošast, da mladostnik ni nek posiljevalec. In se mi zdi, da je vrednost, torej vrednost v tem, da so nekakšni, kako se reče, pač, da so nekakšni zastopniki otrok beguncev in mladostnikov, beguncev in beguncev sploh, da je tudi to ena velika korist. Kratka, jaz bi zaključila s tem, moje izkušnje s prostovoljci so zelo dobre. Če želiš seveda, da dobro delujejo, jih moraš podpirati, ker tudi njim je lahko, tudi oni se soočajo s težavami, včasih te težave izhajajo tudi iz negativnih reakcij okolja. Enostavno identificirajo prostovoljce, ki delajo z otroki, z migranti in tisti, ki so sovražni, potem strpajo v isti koš slabih lastnosti, tudi prostovoljce skupaj z migranti.
potrebujejo tudi pomoč v, v, tem, kako, kako recimo učiti otroka, ampak te energetske investicije so resnično vredne, ker še enkrat tu ne gre samo za pomoč temu otroku, gre tudi za to, kaj smo dali prostovoljcu, kaj bo ta prostovoljec širil naprej v svojih okoljih in koliko podpiramo s tem obstoj solidarnosti, empatije in človečnosti v naši družbi. Hvala. Anita, najlepša hvala za vaš dragoceni prispevek, ki je kot vedno zelo navdihujoč. Zdaj v četu nisem zasledila nobenih vprašanj, a bi morda želel kdo zastaviti še kakšno vprašanje za naše govorke in govorca. Lahko napišete v čet oziroma pomahate, če vas bomo opazili. No, dokler se ne pojavi vprašanje, bi pa jaz vse izkoristila to priložnost, pa bi želela prebrati en komentar, ki se pojavil strani učiteljice Mojce Kregar. Hvala lepa, ker ste se odzvali. Vi ste ena od učiteljic, ki ste bili na druženju na Slovenski filantropiji in ste zdaj zapisali, da bi predlagali da srečanje družine z razrednim učiteljskim zborom. Moja izkušnja sproščenega druženja na Slovenski filantropiji s tem specifike, spoznavanje specifik dijakinje je zelo pripomogla k mojemu videnju dijakinje. Imam lahko nek celosten pogled na njo in njeno družino, lažje in uspešno je delam z njo, kajte vem, da me družina podpira, čeprav je direktna komunikacija onemogočena. Hvala lepa za, za to povratno informacijo. Zelo smo veseli, da smo s tem dogodkom dosegli to, kar smo dejansko želeli. Zdaj, če ni nobenih vprašanj in drugih komentarjev, bi jaz prosila Simono za komentar. Simona, si z nami? Ja, seveda, seveda. Hvala lepa, Marina. Težko je sicer dodati kaj zelo inovativnega, kaj zelo novega. Doktor Anica Mikoš-Kos je res povedala, bom rekla, zelo kompleksno zgodbo, ne, na zelo topel, empatičen način. Morda dve zadeve na kratko. Zagotovo po mojih izkušnjah, predvsem skozi različne mednarodne projekte, ne, kot raziskovalka sem bila vanje vpeta. Program mentorstva, pa kakorkoli ga imenujemo, ne, ampak ti programi mentorstva so pravzaprav tisti model, tista izkušnja, ki delujejo, ki preverjeno delujejo, ki empirično se kažejo dobri rezultati. In to je tisto, kar šteje. To je pomembno. Iz večjih razlogov. Bom rekla tudi za več ciljnih skupin. Ne samo za otroke, ne samo za najstnike, ne samo za mlade. Preverjeno ti programe delujejo tudi za odrasle, za starejše, za ženske, za traumatizirane osebe in tako naprej. Ne. Skratka, ta mentor, prostovoljec je tisti, ki pravzaprav vstopa v to interakcijo, ne, v to integracijo, ne, o kateri govorimo, in pravzaprav medkulturno komunikacijo ves čas vzdržuje. Ne. Ji daje smisel, ji daje vsebino, ji daje tisti, ta pravi zven. Ne. Tako da jaz vendarle mislim, da bi morali, oziroma da si moramo prizadevati še bolj, da bi projekte, kakršen je ta vaš, ne, o katerem si v izhodišču govorila, da bi vendarle razširili. Ne. Zdaj, razširili po večjih smislih, na več nivojih. Eden je tudi geografski, o tem malo manj smo govorili, ne, ampak recimo številni moji kolegi iz Koroške regije pa iz Goriške regije, to dvoje, tukaj sem imela zdaj ravno pogovore, ne, večkrat opozarjajo, da se stvari nekako ne, dogajajo v, ne, v centru. Ta vzore, center, periferija se nam ohranja žal tudi pri raziskovalnih projektih in vemo zakaj, ne, ker je pač gre za neko specifiko financiranja. Torej, tukaj lahko vendarle zadeve premaknemo na bolje, ne, premakne jih lahko vladni urad ali pa ministrstvo, ne, resorno, ki ima to moč. Seveda jih pa lahko premaknemo tudi mi za neko z nagrajevanjem, z delom na mreži prostovoljcev. Ne?
Skratka, to, meni, to se mi zdi izjemno pomembno, ta mentorstva. Jaz seveda tudi kot predavateljica na fakulteti vidim, da recimo naši študentje vstopijo v neke mentorske vloge ali pa v vlogo prostovoljcev in nekaj časa vztraja, dokler so naši študentje. Ne? Skratka, mi moramo pa tukaj verjetno zagotoviti neko kontinuiranost. Ne? In eden zelo konkreten predlog, ki bi ga jaz rada mogoče na koncu malo bolj razdelala ali pa predebatirala z vami, je ta pravzaprav, da se ta pilotna študija bolj nekako umesti v pedagoško polje, kar pomeni, da pravzaprav bi zelo aktivno lahko vstopila v to polje organizacije mentorstva univerza oziroma univerze. Ne. Namreč, jaz vidim, da na pedagoški, recimo na družboslovnem področju je nas kar nekaj fakultet, nekaj različnih profilov, ki pravzaprav nekako se približujemo tem vprašanjem človekovih pravic, multikulturnosti, trajnostnega razvoja in še drugih konceptov, ki seveda gredo z roko v roki in naslavljajo migracije iz različnih perspektiv. Skratka, jaz mislim, da bi lahko dejansko na ravni fakultet v obliki praktikuma, ne, zadevo zastavili nekoliko bolj stabilno. Ne. Skušamo, ampak bom rekla, tukaj bi nam pa lahko zelo, zelo prišlo nasproti država, pa zdaj ne mislim nobene imaginarne države. Ne. To bomo morali kar sami narediti, to vemo, kako gre. Ne. Ampak vendarle potrebujemo CRP. Potrebujemo ciljno raziskovalni projekt, ki nam bo omogočil, da te modele dobro premislimo, ne? Da pripravimo neko mrežo različnih modelov, tudi v Prekmurju, tudi na Koroškem, tudi na Goriškem, ker seveda neke regionalne, lokalne specifike pa so. Jaz bom zdaj takole rekla, nekaj let nazaj smo imeli strukturo migrantov, glede na etnično, narodno pripadnost, tako kot je bila takrat. Potem se je pa zelo hitro so globalne migracije to strukturo nekoliko spremenile. Skratka, zadeve v migracijah so izjemno dinamične. Kdo bi pa rekel pred 15 leti, da bo nek viden delež ljudi iz Kitajske prišel v Velenje? Zdaj, dajem nek primer. Skratka, hočem povedati, da migracijski procesi so zelo dinamični, hitro se odvijajo, ne? Mi pa včasih skušamo, ne, nekako te valove ujeti in tukaj v tem sodelovati. Zato mislim, da ta nujnost po enem ciljno raziskovalnem projektu na tem področju je res, res v nebo vpijoča. Namreč zelo dolgo nismo imeli priložnost, ne, raziskovalci nekega poglobljene študije pripraviti na tem področju. Ampak da ne bom predolga na tem področju, želela sem še opozoriti na to, da umestitev v lokalne skupnosti seveda zahteva neke specifične regionalne pristope, to močno, močno zagovarjam. Bila je še ena topika, ki se mi je pa v tem trenutku nekako odšla med ostalimi mislimi. Morda za konec samo še ta refleksija. Kaja in Fares sta podala zgodbo iz realnosti, iz realnega življenja. In pravzaprav tukaj vidimo, da mentorstvo pomeni res veliko več, kot pa pomagati me naučiti matematiko. Mentorstvo pomeni stik in pa omogočanje lažjega vsakdanjega življenja, zelo preprosto povedano. Ne. Moja izkušnja z albansko govorečo deklico je bila naslednja. Šlo je za sošolko v hčerinem razredu, ne. In hči doma pravi, veš, deklica ne zna dobro matematike. In se potem z mojo hčerjo spogledava, pa pravi, a je res matematika problem, ne. Seveda smo ugotovile, da matematika ni problem, da je bil problem jezik, da je bil problem, da ona je znala izračunati, ne, da pa ni razumela, kaj sprašujemo. Ne. In tukaj so se pravzaprav dost hitro ti otroci v tem razredu tudi organizirali in spostavili neke take čist neformalne, ne, neformalne povezave, neformalna partnerstva. Kaj hočem povedati? Da seveda mi kot civilna družba, kot nevladne organizacije, raziskovalci, moramo seveda krepiti to idejo
integracije in medkulturne komunikacije. Da pa na srečo, so moje izkušnje kažejo, da so otroci v razredih dostikrat sami tako iznajdljivi, tako pametni in tako hitri, da številne stvari rešijo, kar je velika sreča. Ne? To sem skušala s tem primerom albanske deklice analizirati. Ne? No, to se je potem razvilo v celo krasno, lepo zgodbo, ki pa jo bom mogoče kdaj drugič zapisala pa jo delila z vami. Na tej točki bi jaz zaključila, rekla bi samo to, da moja zaveza nekje je, da pri tem mentorstvu veliko, veliko bolj vključim univerzo oziroma fakultete, ker mislim, da imamo tukaj ogromno, ogromno virov časa, znanja, sposobnosti, ki lahko gre v take ali pa v drugačne smeri. Ne? Hvala lepa, Marina. Simona, najlepša hvala za tvoj komentar. Mislim, da smo s tem programskim sklopom odprli kar veliko tem, tudi izzivov, ampak tudi mislim, da se je izkazal tudi določen optimizem in zelo dobre ideje, kako nadaljevati. Mislim, da pa vsak od nas seveda lahko tudi premisli, kako se lahko aktivira na področju pomoči za ljudi, ki to pomoč potrebujejo. Zdaj bi povabila, da pogledamo grafični povzetek, ki ga je pripravila Lara pred samim odmorom. Hkrati se pa želim zahvaliti vsem sodelujočim. Mislim, da ste imeli izjemne in krasne prispevke. Lara je to povzela na zelo zanimiv način, zelo bogato. To pomeni, da je bila tudi, da so bili tudi prispevki in razprava, da je bila zelo bogata in zanimiva. Tako da hvala lepa še enkrat Kaja, Fares, Sonja in gospa Anica. Zdaj sledi 15-minutni odmor in vabimo vas, da si ogledate tudi videe, ki se bojo vrteli med samim odmorom in čez 15 minut potem nadaljujemo s programskim sklopom Andragoškega centra Slovenije. Hvala, ker ste bili z nami in bodite še naprej. Lep odmor. Pozdravljeni, jaz sem Lucija Tacer, študentka prava in letos mladinska delegatka pri UZN za Slovenijo. Migracije so do zdaj neka rdeča nit v mojem življenju. Ko sem bila stara 9 let, smo se prvič preselili iz Slovenije v Združene države Amerike, kjer sem se naučila jezik in dokončala 2 razreda osnovne šole. Potem smo se ponovno vrnili v Slovenijo in čez nekaj let spet preselili v Združene države. Tam sem dokončala srednjo šolo in študij na prvi stopnji, zdaj sem se pa vrnila v Slovenijo in študiram na pravni fakulteti. Mislim, da migracije drugače vplivajo zagotovo na nate kot otroka, v primerjavi s tem, če migriraš kot odrasla oseba. In verjamem, da še vsebi v mojem primeru je to bilo zato, ker kot otrok nekako ne zaznavaš neposredno tistih ekonomskih mogoče prednosti ali pa kariernih prednosti, ki jih ima lahko taka selitev za tvoje starše, na primer. Jaz sem se obakrat selila kot otrok in mislim, da prvič še posebej moja glavna skrb so seveda bili prijatelji in neko varno, ljubeče okolje. Spomnim se, da pri prvi selitvi, to je bilo prvič, ko smo šli ven iz Slovenije za več kot kakšen teden in ne na počitnice, si jaz v bistvu nisem dobro predstavljala, kam sploh gremo. Vem, da nisem mogla zapomniti, gremo v Nemčijo ali gremo v Ameriko. Preselili smo se v Dallas, Texas, zato ker je moja mama dobila zaposlitev tam kot raziskovalka. Jaz zdaj v bistvu sploh ne vem, čez katere vse probleme sta šla moja starša, da sta nam uredila življenje tam. Jaz sem zelo kmalo začela obiskovati osnovno šolo. V bistvu smo prišli avgusta in v ZDA večinoma začenjajo osnovne šole prej že,
tako začetek avgusta, tako da sem jaz v bistvu že zamudila nekaj tednov, ampak so me vzeli v razred za pač učence, ki se učijo še angleščino. In v mojem razredu so bili, mislim, da sami korejski učenci, ena Japonka za nekaj časa, pa jaz. Tako da je bilo zelo kulturno razliko zame. Tisti čas, moram reči, mislim, da je bil najtežji v mojih izkušnjah z migracijo. Zaradi tega, ker nisem znala jezika. In to je zagotovo, mislim, da lahko razumemo, pač ogromna ovira, da se socializiraš v okolju, da se navadiš. Ampak na srečo sem bila še zelo mlada in sem se tudi najbrž posledično hitreje učila, ker sem se potem v kakšnih parih mesecih naučila že kar tekoče govoriti, tako da sem lahko dobro sedela v šoli in se tudi pogovarjala z sošolci. Ampak spomnim se, da na začetku res nisem nič znala, komaj sem znala vprašati, če grem lahko na WC. In potem sem za nazaj gledala svoje učne liste in kako sem to reševala in je bilo vse narobe. V tistih prvih mesecih se spomnim, da mi je bila ena največja želja, če bi prišla moja najboljša prijateljica. To se mi je zelo največje veselje možno. Potem mi je pa rekel en družinski prijatelj, počakaj še malo, da se boš navadila in potem, ko boste šli, se boš jokala. In to je bilo res. Ko smo prišli nazaj, se spomnim, da sem res bila nekaj časa zelo vesela. Dejstvo je, da je lažje biti v okolju, kjer pač poznaš ljudi dlje časa, ne, in se lahko zaradi tega tudi bolj zaneseš na njih. Moram pa reči, da kljub temu, da smo takrat prvič prišli v ZDA in nismo poznali nikogar, smo v tistem času dobili kar nekaj družinskih prijateljev, ki so v bistvu nam zelo blizu in zdaj že kot ena druga družina tam. Skratka, nekaj časa potem v osnovni šoli smo bili v Sloveniji do konca 9. razreda. Jaz sem se imela kar fino, čeprav, kot sem prej omenila, ne, to so ta leta odraščanja, kjer začneš potem že malo bolj se zanimati za mogoče kariero, ne vem, pač razumeti mogoče migracije na drug način, ker ti ni več edina stvar, ki ti je pomembna, neko varno okolje in prijatelji, čeprav je to še vedno ključno. No in sem pod vplivi medijev in interneta postala spet ponovno zelo navdušena nad Združenimi državami in sem si v bistvu želela iti nazaj. Zdaj se mi je, da je tam več priložnosti zame, da so boljše fakultete, ne vem, kje sem dobila te informacije. Mami je potem v bistvu spet dobila službo tam in smo se odločili, da gremo ponovno, tudi oče ni bil proti, ker je tokrat že imel licenco in smo že malo bolj razumeli, kakšen je sistem in kako si urediti stvari. Tako da moram reči, da ta druga izkušnja je zagotov bila zelo drugačna. Ker smo, še posebej zato, ker smo šli v isto državo in smo že malo bolj razumeli, kaj se dogaja, kakšna je malo kultura in take stvari. Tako da pa jezik smo znali vsi, kar je velika prednost in sem tudi prej omenila. Ampak vse eno je pa tokrat tudi seveda sledilo presenečenje in pač potrdilo, da ni vse tako, kakor je v filmih. Prijateljstva in eno tako spodbudno okolje je po mojem predpogoj za srečo, ki ga velikrat ne cenimo dovolj. In jaz ga zagotovo takrat nisem, od takrat naprej pa vedno jaz, gleda, da se iz vsake izkušnje nekaj naučiš. Ampak ja, tisti prvi meseci niso bili tako super, kot sem jaz pričakovala. Ravno zaradi tega, ker je težko imeti energijo, da vlagaš v stvari, ki te zanimajo, da delaš na svojih hobijih, interesih, če nimaš prijateljev in če nimaš takega okolja. Drugič smo ostali v Združenih državah veliko dlje. Mislim, da sem jaz bila vse skupaj okoli 6 let.
In tokrat sem se pač res zelo integrirala, zelo navadila, dobila prijatelje, se vpeljala v sistem, iz srednje šole prijavila na faks in tako dalje. Sem se pa tudi zelo veliko naučila. Tukaj zagotovo vidiš posledice na sebi, ko odraščaš v enem zelo homogenem okolju, kot je bila Slovenija. Velikrat ne razumeš, in tudi jaz nisem, da so določene stvari, ki jih rečeš, drugim žaljive. In da je pomembno, da preden govoriš stvari, se na določen način opredeliš, da pomisliš, kako to vpliva na ljudi, ki imajo mogoče drugačno ozadje kot ti. Ki imajo mogoče drugačno kulturo, in da to vzameš in se iz tega kaj naučiš. Ker jaz sem na začetku zagotovo imela kar nekaj takih neprijetnih situacij, kjer sem rekla stvari, na katere nisem ponosna danes. Ampak sem na srečo bila v nekem okolju, kjer smo vsem bili prijatelji in smo si take stvari lahko povedali. In iz njih v bistvu zrasli. Tako da za to izkušnjo sem zelo hvaležna. Čez nekaj časa sem prišla na faks, na katerega sem si želela priti. In tam sem se potem začela usmerjati v politologijo, zanimalo me je pravo, delovanje države in počasi sem začela ugotavljati, da me vleče nazaj v Slovenijo in da bi se mi zdelo pomembno te stvari naučiti v kontekstu Slovenije, v kontekstu naše zgodovine. In zato sem tudi zdaj pristala, kjer sem, na pravni fakulteti. Ampak ja, takrat sem ponovno začela več razmišljati o tem, da ko si migrant, si vedno drugačen, a ne? Vedno si malo čuden. In to je lahko velikokrat zelo lepo. Včasih je pa lahko tudi malo neprijetno. In ali pa celo žalostno in tega mogoče kakšni ljudje, ki so iz tam in se jim ti pač to zanimivo ali smešno, ne občutijo, ampak ko si ti tisti, o katerem je hecno, pa ko si ti tisti, ki je drugače in ne spada zraven, je težje. Tako da to sem si zagotovo zapomnila tudi za naprej in ko sem jaz, ne, v tej večinski skupini v Sloveniji, poskušam biti bolj obzirna do tistih, ki prihajajo iz tujine in pač imajo drugačne izkušnje, ampak je pomembno, da smo spoštljivi do njih. Izkušnja z migracijami mi je zagotovo spremenila življenje in moj pogled na svet in pa me tudi navdušila za to pot, na kateri sem zdaj in pozicijo tudi mladinske delegatke, v okviru katere poskušam mladim v Sloveniji predstaviti delo OZN. In to na en način v bistvu pomeni predstaviti nekaj, kar nam je vsem skupnega. Skupna agenda vseh držav. In prav ta namen, katerega že ponavljam malo, o tem, da kljub temu, da smo vsi različni, da imamo različne običaje, kulture, da zgledamo drugače, imamo veliko vsebinskih ciljev, ki so nam skupni in ki so nam vsem pomembni tudi za prihodnost življenja na našem planetu. Tako da mislim, da z migracijami, z spoznavanjem drugih kultur, vedno bolj pridemo do tega zaključka, da tiste stvari, ki so res temeljne in pomembne za nas, so nam velikokrat skupne.